Spoštovane gledalke in dragi gledalci, lepo zdrav. Gospodarske zgodbe nas bodo ponovno družile. Spoznali bomo danes podjetje Solni Kristal, Neonart in pa Organic Nutrients. Pa tudi Aljoša Huber s svojimi nasveti bo z nami. Začenjamo zgodbo o solnem kristalu. Barbara Stangler se je iz osebnih zdravstvenih razlogov odločila poglobiti na področje solne terapije. Nastal je solni center Solni Kristal v Mariboru, ki je pa prvi in edini solni center v Mariboru. Gre za popolnoma naravno in učinkovito terapijo brez stranskih učinkov. To je klinično potrjena zadeva strani polskih, finskih, ameriških, ruskih znanstvenikov, več pa si poglejmo v prispevku. Ja, jaz sem Barbara Stangler, sem lastnica solnega centra Solni Kristal. Imam dve solni sobi, solno sobo Himalaja, ki je namenjena odraslim osebam, za sprostitev, za meditacijo, za jogo tudi, to je krasna sprostitev v sami solni sobi. Potem pa še tukaj mavrična soba, ki je namenjena res samo otrokom, pa tudi odraslim, ki še vedno negujejo svojega otroka v sebi. Ne? Ne odrastejo. Tako da to. Sama sem se z solnimi terapijami srečala pred približno 8 leti. S tem se zdaj že ukvarjam 7 let. Uh-huh. Kako pa je prišlo do tega? Zakaj ste se odločili? Iz kakšne svoje lastne zgodbe? Ja. Moj partner ima težave takrat je imel pogosto pljučnice. To je bilo v jesenskem času, od septembra do decembra je bilo, mislim, na to trikrat imel pljučnico, sem jo kar ponavljala. Ja. In jaz sem tudi imela že takrat težave, alergije, astma se mi je začela, malo bolj konkretno, ne, se je pojavila, sem imela s tem težave, drugače pa že iz otroštva imam kar težave z kožo. To mislim predvsem občutljiva koža, zelo tanka koža in s pomočjo same solne terapije sem se te težav, kaj se tiče kože, rešila. Koža je dosti bolj odporna, debela, ni več tako suha, kot je bila takrat. Kaj se tiče samih alergij, se še pojavi. Edino, na kaj sem še alergična, je ambrozija. To pa je zelo močna alergija. Ne? Se tudi zdravim, stalno več pojavlja, ne? Da jih malo draži. Kaj se pa tiče astme, pa lahko rečem pri sebi, da sem si jo ozdravila z solnimi terapijami. In potem, ko ste se ozdravili, potem ste se odločili, no, da bi lahko tako tudi pomagali drugim? Ne, že prej. Samo solno terapijo smo takrat s partnerjem obiskovala v Celju. Tam je bil prvi solni center in sem videla, da mi pomaga, da imam dosti manj težav z alergijami, ne rabim več toliko antihistaminikov, nimam več tudi ušest toliko občutljivih, če sem na primer kapo pozabila, je bilo, ni se nič zgodilo, ne? Mi se ušesa vrela nič takrat. Tako da že takrat, to pa je super zadeva in ravno sem bila na koncu študija takrat in se je pač ponudila priložnost, da si jaz to ustvarim. Ne? Študirali ste tudi kaj v zvezi s tem? Ne. Čisto druga smer, ampak me je že vedno alternativa zanimala. A, super. Že od nekdaj, ja. Torej, kdo je zdaj tista vaša ciljna skupina, stranke, ki vas obiščajo? Ljudje s temi težavami? Ja, to so težave z dihali, z kožo, drugače pa od otroci. Kajti otroci se zelo občutljivi, zelo velike težave imajo. Ogromno morajo zato tudi zdravil zaužiti, kar ni fajn, ne? Ja. Ampak če je potrebno, je potrebno. Samo solno terapijo lahko lajšamo zadeve, lahko zmanjšamo količino zaužitih zdravil. Jaz jih na primer za svoje težave ne rabim več imati, sem jih dala stran, kar zelo rada povem. Super. Pa tudi odrasli, ki imajo na primer astmo, KPB, luskavico, ki še jih vedno to. Ali pa tudi dermatitis, nekateri še imajo vedno to, ne? Jim je ostalo tudi iz otroštva. Pol je pa tudi trženje, marketing, ne? Pač podjetnik si, imaš neko dejavnost, treba je zdaj to do ljudi obvestiti, ne? Kako to počnete? Do zdaj, pred kratkim, to bom rekla, ki 2-3 leta nazaj, sem delala od ust do ust, pa preko Facebooka. Zdaj sem pa se začela malo povezovati, malo bolj z raznimi, kaj je, vadba za nosečnice, za otroke, potem kaki fitness center, kaki klubi športni, kajti solna terapija je tudi super alternativa za športnike.
Super. Ker športniki rabijo veliko kapaciteto pljuč, so preskrbljeni z kisikom, da lažje dosežejo tisto svojo maksimalno moč, da pridejo do rezultata. In so tudi rezultati taki, kot si jih želijo. Ne? Torej mreženje ne, je potrebno, da se nekako ve za vas. Ja. Na spletni strani vas najdejo, na Facebooku torej. Ne? Ja, na Instagramu tudi, po novem. Po novem tudi, po novem. Oh, super. Pa tudi video ne, bo na voljo kmalo. Ja, kmalo. Prihodnost, kakšna se obeta, kaj si želite še razširiti ali ostati takole majhni in sladki, priročni? Ja, to je moja želja, kajti če imaš ti nekaj malega, je to zelo vladljivo in lahko tudi nudiš neko kvaliteto na nivoju. Se ne moreš kar tako hitro poslabšati. To bo moje stranke, stare stranke, nove stranke že vejo in se tudi z veseljem vračajo. Super. Hvala lepa za vašo predstavitev. Torej, najdejo vas tukaj na Čopovi 14, ne? Češka. Tako da, včerajih časih bi rabili potni list, zdaj pa ga ne rabijo. Evo, super. Hvala lepa. Torej, da grem na Češko. Naslednje podjetje ima že več kot 50-letno tradicijo in se ukvarja s svetlobnimi napisi in reklamnimi tablami. V vseh teh letih so postali eno od največjih tovrstnih podjetij v Sloveniji. Njihova zgodba je vsekakor zgodba uspešnega podjetja, zato si jo oglejmo podrobneje. V bistvu smo majhno družinsko podjetje že od leta 1976, ker je oče začel z to dejavnostjo, obrtno dejavnostjo reklamnih napisov, reklamne industrije. Zelo zgodaj umrl, nadaljevala je mama in potem zdaj že zadnjih 25 let dejansko delujeva z možem. In sva malo podjetje razširila, malo smo programa, sortima, kadrovsko, tehnično podporo oziroma tehnologijo posodobili in v tem zadnjih 25 letih bi smo naredili en velik preskok iz neke obrtne delavnice, mogoče že v eno malo drugačno strukturo podjetja v bistvu. Ko človek sliši Neon Art, niti ne pozna toliko ne, podjetje kot vaše izdelke in vaše storitve. Ne. Ki jih srečujemo po cestah, v mestih, ne? Drži, v bistvu smo vsaka reklama oziroma vsaka promocija naša je promocija tudi v bistvu drugega podjetja, ker na nek način so dejansko reklamni napisi, ki jih prikazujemo. V večini primerov bom rekla kar veliko referenc Slovenije ali pa največ referenčnih podjetij Slovenije, za katere smo izdelovali reklamne napise. Ja, marsikdo ne ve, bistvo, da smo to mi, proizvodno podjetje, da od A do Ž naredimo v hiši. Se pravi čisto od neke skice do prvih kontaktov, prvih fotomontaž, do izmer in kasneje seveda kompletno proizvodno izdelke, ves razrez, vso razsvetljavo, konstrukcije in na to seveda montaža. Aha, vse imate na tej lokaciji? Vse imamo na tej lokaciji, ja. In kako potem se tržite, kako pridobivate nove stranke, to verjetno ni tako težko, ker ste že toliko let na trgu, ne? Ja, v bistvu moram reči, da tega minulega dela danes v bistvu ni kaj veliko, ne? Tako da je treba vedno znova in znova, 365 dni v bistvu vsak dan, leta in leta se pokaza, da si tukaj, kljub temu, da je veliko strank, ki prihajajo v bistvu, ali pa so dolgoletne stranke, vedno znova veliko nekih projektov, novih podjetij, ki prihaja na trg, vedno nove generacije, v bistvu tudi nakupne navade so se spremenile, prodajne poti so se spremenile in je treba kar to slediti, kar ne nehno, v bistvu ne gre drugače brez tega, to pomeni vsa socialna mrežja, vsa promocije v samih občilih, radijih in seveda od ust do ust pa seveda tudi največ na ta način pridobimo novih strank. Zaupajo nam ljudje, ljudje so zadovoljni. To je najpomembneje, ne? Ja, mislim, da je to nekak največ vredno, da te v bistvu stranka do stranke v bistvu priporoča naprej. Mi se pa seveda trudimo ves čas, da smo korektni, pošteni, odgovorni in da v bistvu pač stranko je res zadovoljimo od tistega maksimuma v bistvu od svetovanja pa potem seveda izdelka in potem če pride do kakšnih reklamacij, servisov, vzdrževanja in podobnega. Na katerem področju pa ste najbolj mogoče močni, se počutite znotraj tega? Oblikovanje, izdelava? Ali ne, mi nismo v bistvu, mi smo res bolj, več ali manj proizvodno podjetje, se pravi kot oblikovanje, veliko delamo za podjetje, ki imajo že svoje
celostne podobe rešene, mi to seveda potem spravimo k življenju. Se pravi, veliko imamo izkušnic, tehnike, veliko strojne opreme, se pravi, da se poslužujemo razno raznih izdelkov in čisto na vsak naš projekt, se pravi, od reklamnega pilona do vsake reklamne črke, ki je na fasadi, na strehi, ob zgradbi, je čisto individualen projekt. To ni ničesar, kjer bi bilo več ali manj se ponavljalo. Ja. Gre za neke verige, mogoče določene, kjer se ponavlja pa ravno tako, ker so zgradbe drugačne, ker je okolje drugo. Lokacija postavitve je zopet to individualni... Zgodba zase, ne? Zgodba zase, vsaka zase. To se pravi od najmanjše tablice do največjih napisov, ki pač so možni. Izziv nam je, vedno bolje zadeva zahtevna ali pa malo bolj, da ni vsakodnevna, večji izziv je seveda to tudi spraviti k življenju pa stranki v bistvu ponuditi, da se da nekaj lepega narediti tudi z vsakega v bistvu logotipa, vsake bare, z vsake postavitve, ki jo stranka ima. Samo pustiti si morajo malo tudi neke stvari sugerirati. Toliko izkušnj imamo na tem, da res veliko znanja je tu zadeno in veliko nekih dolgoletnih izkušenj, samih ljudi v bistvu, ki so že v proizvodni in to je veliko vredno. Imeli ste obletnico, ne? Lansko leto, treba je pa skrbeti tudi za prihodnost. Ne? Imate kakšne smernice, kaj si še želite, kje se še želite razširiti ali želite vzdrževati to zadevo še naslednjih? V bistvu se kar vsako leto kaj novega, poleg nekih novih produktov, prehajamo tudi na druge trge, ki so nam zelo blizu, podajamo se, vedno rečemo, da eni torti, en košček tortice nam pripada in seveda smo si za en taki dob, bom rekla, izziv vzeli zdaj čist bližnjo Avstrijo, kjer imamo svoje podjetje in smo začeli tam tržiti tudi svoje izdelke. Ravno iz tega, ker smo toliko blizu meje in nam ljudje zaupajo. Kar precej strank prihaja že s tiste strani. Seveda, izzivi pa so nenehni, v bistvu super. Nikoli ni konca, kako hitro se enkrat dene poslo, je to veriga, ker gre kar naprej in te kar žene naprej, če ne z novimi produkti, z novimi trgi, z novimi izdelki, karkoli v bistvu kar naprej širiš. To je pač način življenja, ki ga živimo in v tem uživamo. Super, hvala lepa. Bomo tako tudi zaključili. Hvala za vašo predstavitev. Pa uživajte v svojem delu še naprej. Hvala lepa. Naslednja zgodba pa govori o spodbujanju ljudi k novim oblikam pridelovanja in vzgajanja svojih rastlin ter o zaveščanju o trajnostnem načinu življenja. To je zgodba o Organic Nutrients, ki se je začela v začetku leta 2017 iz želje vzgojiti največje, najbolj zdrave in najbolj okusne rastline na naraven način. Še posebej ponosno predstavljajo njihov produkt Big Plant. Danes se torej pogovarjamo z dvema mladima podjetnikoma, ki sta se odločila na svojo pot, iti z posebnim proizvodom, da bosta pomagala ljudem, s čim pravzaprav se ukvarjate in kje je ta ideja nastala? V bistvu proizvajamo organsko gnojilo Big Plant iz iztrebkov mokarjev. Ideja se je porodila nekje leta 2015, ko smo na začetku hotela proizvajati proteinske čokoladice iz mokarjev. Ampak takrat zakonodaja tega ni dovoljevala. Mokarje smo gojili doma in smo se potem odločili nekako, ko smo videli, da iztrebki odlično delujejo kot organsko gnojilo za pridelavo organskega gnojila. Vi ste potem tam nekje blizu Ptuja, ne? Izhajate tudi? Mi izhajamo iz Kukave, to je občina Juršnici. Sedež imamo pa v podjetniškem inkubatorju v Mariboru. Kjer nam tudi pomaga z različnimi mentorji, svetovanji, delavnicami, tako da so nam res veliko pomoč. Pa odkot res ta prvotna ideja, odkot sploh navdih, da ste se odločili za tako zvrst nekako povezano z naravo pa z rastjo? Ste imeli kako kmetijo, imate doma? Že od majhnega smo mami vedno pomagali pri vrtnarjenju. Jaz sem tudi 2 leta delal na vrtnariji. Tam sem se dodatno naučil vseh strokovnih znanj. In nekako smo to povezali v poslovno pot, torej za izdelavo organskega gnojila.
Moraš imeti kar precej poguma, da se odločiš za svojo pot. Niti nismo dosti študirali, ampak smo kar se vrgli not, tako da se zdaj sproti učimo, sproti popravljamo stvari, izboljšujemo. Kateri pa so ti ljudje, ki vam prihajajo na pot, pa ki jim pomagate? Kdo je ciljna skupina pravzaprav? Ciljna skupina so predvsem ljubiteljski vrtičkari, ki gojijo zelenjavo doma za svoje potrebe in pa predvsem tudi ljubitelji čilija. Pa ciljamo tudi na različna podjetja, na različne vrtnarije, da bi jim že v začetku zagotovili neko najboljšo optimalno rast. Super. V tej zgodbi sta torej dva brata, ne? Tudi Aleš. Ne? Aleš. Ja, kako vama to zdaj uspeva? Bratska naveza je lažje delati, je lažje prodajati, je potem to uspeh? Ja, v bistvu smo že od malega povezana, tako da bom rekel tako, da se en drugega dopolnjujemo. Uh-huh. En ima en del podjetja, drugi pa drugi del. Zakaj na primer ti skrbiš? Jaz bolj za razvoj samih organskih gnojil, tako da bi malo še omenil prednosti našega prvega gnojila, ki ga tržimo, Big Plant, zakaj je sploh prišlo do imena Big Plant. Ja. Namreč po naših poskusih in analizah ter probovanjih so rastline res neverjetno rasle in smo se pol odločili nekako za ime gnojila Big Plant. V bistvu vsebuje ogromno koristnih mikroorganizmov, koristni bakterije, tudi eno snov hitin, ki v bistvu rastlino preslepi na povsem naraven način, da je napadena in v bistvu zaščiti, poveča rast in sam razvoj koreninskega sistema se zelo poveča. Pomemben del podjetništva, pa pomemben del dobrega izdelka je tudi prava promocija, ne? Kako priti do strank, kako sta vidva obrala to pot. V bistvu, ja, ko smo se vključili lansko leto v podjetniški inkubator, je nekako potekalo vse lažje. Imela smo res in še vedno imamo ogromno mentorjev, ki so nam davali na svete, ki so bili na podobni podjetniški poti, tako da smo jim res hvaležna. V bistvu pa dan danes socialna mreža veliko ponujajo za majhen vložek, v bistvu največ in tako smo se odločili preko Facebook oglaševanja, Instagram oglaševanja. In tudi prisotni smo tudi na vseh sejmih, ki so v bistvu vezani na našo tematiko, tako da... Pa tudi spletna trgovina je tista ima, srednjega ja, pomena, ne? Tudi imamo spletno trgovino in na sami naši spletni strani pišemo tudi blog, kjer v bistvu zaveščamo ljudi o sami škodljivosti umetnih gnojil in probamo v bistvu cepiti v podzavest, da so organska gnojila v bistvu lahko boljša, in ne škoduje ne našemu zdravju, ne našemu planetu. Ne. V bistvu, tu obveščate, da imate vi eno rešitev ja. Za težave? V bistvu, ja, zaveščamo ljudi, da imamo res dober produkt, povsem naraven, brez kemikalij, tak da. Zdaj, če se še dotaknemo, prihodnost je pred vama še dejansko zelo velika. Ne? Kaj si želite? Za letos imamo plan dati na trg še dvoje organske gnojila, v bistvu tekoča. Se pa sredotočamo na inovativna gnojila, na taka, ki v bistvu naš trg ne ponuja, ampak mi dva hočemo, da se ljudje tega poslužujejo. Ne. Super, hvala lepa, želim vama res veliko uspehov. Hvala vam. Tudi danes imamo podjetniški nasvet Aljoše Huberja. Hiter tempo je še posebej na področju podjetništva vsak dan je breme. Vse to pa narekuje na nek način tudi informacijska tehnologija. V naslednjem nasvetu o tem, kako imeti več časa za stvari, ki so izredno pomembne. Če ste tipični podjetnik današnje informacijske dobe, potem ste najbrž zelo zaposleni. Toliko stvari za postoriti in tako malo časa. Zagotovo ste si že zastavili vprašanje, kako postati bolj učinkoviti. O tem obstaja veliko nasvetov, ampak zgleda, kot da vam nič ne pomaga. Še vedno delate nadure. Kako to?
Skrivnost učinkovitosti se skriva v vas. In dokler ne boste spremenili svojih navad, tudi učinkoviti ne boste nič kaj bolj. Globoko v sebi veste, da bi bili bolj učinkoviti, če bi v pravem trenutku delali prave stvari na pravi način. To je jasno kot beli dan. Katere stvari pa so tiste prave v katerem trenutku? To so tiste stvari, ki vašemu podjetju v vsakem trenutku prinašajo največjo korist. Najprej morate ugotoviti, katera vaša opravila prinašajo vašemu podjetju največjo korist zdaj, v tem trenutku. Ali to zdaj počnete, ali se ukvarjate z malenkostmi, ki se vam zdijo tako zelo pomembne. V resnici pa vam samo dajejo lažni občutek, da ste veliko naredili, medtem ko dajejo malo učinka. Vas pa samo izčrpavajo. Kako so se sploh znašle tako visoko na vašem seznamu opravil? Katere so vaše prioritete? Kako si jih postaviti? Najprej si morate postaviti cilje. Od tistih dolgoročnih ciljev, ki jim pravimo vizija, torej kaj želimo doseči s podjetjem čez na primer 5 do 10 let, do tistih kratkoročnih, četrtletnih, letnih, ki so v bistvu samo stopničke do uresničevanja vizije. V osnovi potrebujete cilje na področju razvoja produkta, osvajanja trga in pa ekipe. Če želimo te cilje doseči, morajo potekati aktivnosti na vseh teh področjih usklajeno in prepleteno. Iz nekega čudnega razloga pa podjetniki radi pozabijo na osvajanje trga. Brez prodaje in marketinga še tako čudovit produkt in tako dobra ekipa ne bosta vredna nič. Brez prodaje ni denarja in brez denarja ni podjetja. Brez priliva denarja se bo razvoj produktov ustavil, ekipa pa vas bo slej ko prej zapustila. Prodaja in marketing bi morala imeti zato pri vas vselej najvišjo prioriteto. Pa jo ima? Če ste kadarkoli v dilemi, katero opravilo ima najvišjo prioriteto, se vprašajte, ali to, kar počnete zdaj, v tem trenutku, prinaša podjetju dovolj prihodka, da bo doseglo prodajni cilj. Ne glede na to, ali ste direktor podjetja, vodja prodaje ali kdorkoli drug v podjetju. Prave stvari na pravi način lahko v pravem trenutku počnete le sistematično organizacijo in delegiranjem opravil sodelavcem, ki znajo ta opravila opraviti dovolj dobro in hitreje od vas. To zahteva stalno preverjanje prioritet, vaših strategij, vaših veščin in pa sva opravil. To pomeni stalno, dnevno, tedensko, četrtletno, letno in pa sva večletno. Tako ne boste samo izboljšali poslovanja, ampak boste imeli tudi več časa za stvari, ki so pomembne samo vam. Pri tem vam lahko pomagam, kot sem pomagal že veliko podjetnikom. Več si lahko gledate v mojih blogih in brezplačnem gradivu na www.aljosahuber.com in se slišimo kmalu na vašo izjemno rast. Tudi tokrat se vam na tem mestu zahvaljujemo, da nas spremljate tudi na spletu lokalec.si. Naj te zgodbe navdušijo še koga. Hvala, ker ste bili z nami in nasvidenje.